Dwie. Jedna. Au. Dobro jutro, učenci. Danes se bomo učili odvisne stavke. In ker napišite naslov odvisne... Pa daj, pa nehajte, sedite se takoj! Sedite se, pa dajte mir, no! Pa ne. Se v devetem razredu, ne pazite! Pa ste! Je više! V prvem razredu se lepše obnašajo, ko pa vi tukaj. Pa prenehaj! Ne. Se so pravila v šole, ne vemo! Pa bi morali vedeti! Pa ki piše, Dor? Ja, na internetu, pa kaj je s vami? Nisem videl. Pa prvi, pa drugi razred si lepši našel. Pa še vrsem so. Ste vi učili? Ja. Pa vi nas učili, da to ne znamo. Ja. Pa daj nekaj zdaj, no. Ne bom. Pa boš. Ne. Odnehajte vsi. Dobro, pa bomo spraševali. Zakaj jaz? Do mene tudi bi poreden. Ma ne zanima, tebe si bilo. Pa da, no, učiteljica, če nič ne znam. Učiteljica, lahko grem prosim na vece, prosim. Pa prosim, če me tako tišči, prosim. Ful me tišči, prosim vas. Ja, no, okej, potem pa pojde, pa hitro se vrne. Ja, bom, ja takoj pridem. Potem pa naslednji, najprej. Ali grem jaz tudi na WC, prosim, prosim, a lahko grem? Ni, pa pa me tudi tišti na WC, no. Mene tudi ful na WC, ful. Grem jaz tudi, prosim. Dobro, daj ti bo, kar pa je? Ja. Ali grem prosim na WC? Ja. A za prosim? Ja, ja. A lahko grem? Ja, jaz bi šel. Grem tudi, lahko. Ampak hitro nazaj. Vsi? Ja, ja. A lahko grem na WC? Ja, lahko grem na WC, jako di. Hvala. To ne bo.